Ko ste kaj drugač? Kako to mislite? Halo, kaj vam pa manjka? Božičnico boste dobili. Oj! Kaj bi še radi? Ne verjamete meni? Verjamete njemu? Že zdaj povem, da božičnica bo za vse obvezna. To je bilo v parlamentu, lepo prosim, in to je bil ugleden predsednik vlade razvrite evropske države. Pa ne se smejati, če sem ciničen, okej? Drugač pa božičnica kar buri duhove med ljudmi, sploh med tistimi, ki imajo neravno dobro stoječe firme. Ampak tudi za njih bo poskrbljeno. Predsednik vlade Robert Gaber je povedal, da se bodo lahko delavci odrekli božičnice in tako rešili podjetje, ki si božičnic ne more privoščiti pred propadom. A ni to pošteno in genialno? Vrhunski menedžer. Torej, dragi javni sektor, če se ne boste odrekli božičnice, od druga leta dalje nimamo več države, okej? Na vas je. Te se pa vi odločite, ker smo v bankrotu skoraj. Predvolilna tekma se je začela očitno in ta božičnica zgleda, kot ti zadnji adut, ki ga ima ponavadi vlada, ker stvari ne grejo dobro. Pač, okej, kaj ćemo še obljubiti? Ne vem, vsega zma... A imamo cash? Mama, tu pa imamo cash. Cash obljub. Gotovina je pač gotovina. V glavnem, od teh božičnic se že vsem meša. Enim je udaril na dober, drugim je udaril na slabo. In tako pride gospod Polde do njega in ga vpraša: stric Božiček, ali vidiš kakšno realno možnost, da bi se mi ob koncu leta kaj poznalo na računu, recimo 639 evrov? In reče Božiček: ideja ni slaba, naj razmislim. Po nekaj časa stric Božiček ugotovi: seveda, nobeden problem, bomo uredili božičnico. Itak jo bodo plačali drugi. In Prebilič je prišel pred parlament. Zrezan. In do njega je pristopil Robert Golob. In dejal: Prebilič, Matisjan Bombar. Ma če rečem, da božičnica bo pol bo. Se je osladno prijazno kot vedno zasmejal Prebilič. In se kar naenkrat strinjal s premijejem, s katerim se še sekundo nazaj ni strinjal. Ma kaj boš šel z menoj vlado, če zmaham volitve? Ne bom. Ma kaj si zjahr? Seveda bom. Kaj ti poljubim zadnico, gospod premijer? Ja, tu bi pa prosil, ja. Vsem, ki boste božičnico sprejeli, vam želim srečno pot na Maldive, kjer boste preživeli božične praznike. Vsem ostalim, ki ste se pa odrekli, oziroma ki smo se je odrekli, pa bomo božič preživeli pač pred kaloriferjem ob skledi kislega zelja. Eni se moramo žrtvovati. To smo mi, narodni heroji. Ne pa Martin Krpan, lepo vas prosim. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal. Imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook. Tako da, le urno.